velikrat včasih za pravičnost to sprašujejo, kaj rečemo naftna družba počne v finančnem sektorju so naprej, da to je globoko, globoko začrto na naši poti in vizi, pa ne daleč od tega tudi to, kar delamo že danes. Mi smo sami razvili že pred leti, imamo svoje poste, mi danes pravi, poskušamo biti popolnoma neodvisni od bančnega sistema, če verjetno to ne veste, se pravi, kredit in tako naprej teče prek naših poslov, ki smo sami razvili, potem veste, da imamo, smo imeli dolgo leto plačilno kartico Magna, ki je bila in še zmeraj, ki je bila seveda narejena za B2B segment, do B2C segmentu, se pravi do naših direktnih potrošnikov, do vas, smo pred mnogimi leti naredili zlato petrolovo plačilno kartico. Imamo 80 tisoč takšnih posameznikov, ki uporabljajo našo, danes uporabljajo našo plačilno kartico, da je ta plačilna kartica plačljiva, a uporabljiva samo na petrolovih servisih. V sami strategiji smo se zelo spraševali in prišli do zaključka, da ta naša kartica mora nekako postati tudi open loop, znači mora biti uporabna na drugačen način tudi izven petrolnih servisov. In pri tej rešitvi, ko smo iskali, oziroma ko smo iskali, kako smo to razmišljali, smo ugotovili, da se moramo povedati, oziroma poiskati na trgu neko drugačno rešitev, pa sem pa rešitev, ki sledi digitalizaciji in novih inovativnih poslovnih modelov. Preskenirali smo cel trg, ne samo v Sloveniji, tudi širše, tudi širše v Evropi, vendar sem res vesel, da smo našli daleč najboljšo rešitev, ki je bila razbita v tistem trenutku na trgu v našem novem partnerju pri Mbilsi. Zakaj je prvi? Zato, ker je to slovensko, drugič pa zato, ker je bila ta rešitev že implementirana in uporabljena v praksi. Redko kdaj se mi kot Petrol ukvarjamo s startupi, kjer so čisto neki osnovni zadevi in ne vemo, ali bo ta stvar uspeva ali ne bo uspeva. Te gre za družbo, ki ste slišali, že posluje, ima dovoljenje od Banke Slovenije in tako naprej in je na trgu že prisotna. Z to aplikacijo oziroma s sklopom Mbills smo mi sprejeli partnerja ali pa rešitev, ki je trenutno daleč najboljša in inovativna tudi na svetu, rečemo na svetu, če ne druga pa saj v Evropi. Naredili smo strategijo, da omogočamo našim kupcem, da lahko uporabljajo kartico tudi open loop, pomeni, da lahko plačuješ na več prodajnih mestih, piše vse, da jih je to že 1000. In seveda skupaj bomo razvili, da bo ta standard postal, ali pa ta način plačevanja postal celo standard v Sloveniji. Verjamem, da lahko to naredimo, verjamem, da se lahko tudi z bankami pogovorimo, to, kar že počaleš rekel, da bi postalo tudi možnost tega instant paymenta, pa samo na en način. Tako meni, da bi lahko prek te mobilne aplikacije, ako mobilne denarnice, v to denarnico dal še druge kartice in to lahko postalo tudi standard plačevanja. Ne bomo se ostali samo v Sloveniji, želimo to stvar prenesti tudi izven, predvsem tam, kjer smo mi, prva država bo Hrvaška, vendar gremo, koliko smo se dogovorili, korak po korak. Kar nekaj funkcionalnosti prihaja novih, boste tudi sproti obveščeni, mi smo začrtali že za eno leto naprej, kaj želimo, da bi ta en naši Mbilsi v prihodnje delovali. Velikrat vprašajo, če mi vstopamo, pa bomo banka. Ne, Petrol ne bo banka, uporabljamo pa seveda najnovejše stvari fintechov in želimo določene storitve, ki jih upravljajo danes banke, seveda uporabljati tudi mi, skupaj s partnerji. Na koncu povem, ja, mi tudi vstopamo lasniško. Podpisana je pogodba za prevzem Mbilsov, postali bomo 76% lasniki. Obstoječi lasnik ostaja noter za 24%. Zakaj sem rekel, da je podpisana? Zdaj, ker closinga še ni bilo. Pričakujemo ga do začetku naslednjega leta, čakamo edini pogoj, ki še mora biti pogoj, ker mora dati Banka Slovenije. Banka Slovenije za vsako transakcijo mora dati dovoljenje, če želiš vstopiti v katerikoli bančni sistem. Vloga je že oddana, tako da pričakujemo na začetku oziroma v sredini januarja, da bomo dobili to dovoljenje in potem bo seveda tudi bomo tudi uradno postali lastniki skupaj za partnerje, ki smo skupaj naprej to razvili. Hvala lepa. Hvala lepa.